V adventni čas nas bo svojo minimalistično obliko z osupljivim slogom popeljal Samsung Galaxy A32. Všeč nam je privlačen izgled, velikost ekrana 6,5 inča pa je ravno pravšnja, da se telefon lepo prilega v vašo roko. Tudi ta telefon se ponaša s sistemom kamere z več objektivi. Z globinsko kamero boste enostavno zameglili ozadje svojega motiva in ustvarili visoko kakovostno fotografijo portreta. Z Game Booster aplikacijo boste imeli odlično prednost pri igranju igric. Ta se nauči vaših vzorcev uporabe in z njimi optimizira baterijo, temperaturo in pomnilnik. One UI uporabniški vmesnik pa vam omogoča, da si telefon uredite po meri, tako da bo ustrezal vašemu okusu. Nakup lahko opravite v T2 klubu.